Klimacenter Tratnik Murska Sobota se ukvarja z distribucijo, prodajo, montažo in servisom klima naprav ter toplotnih črpalk. 28-letne izkušnje in preko 30 zaposlenih skrbi, da je Klimacenter Tratnik eno vodilnih podjetij na tem področju. Zaupajo jim vodilne trgovske verige, hoteli in druga velika podjetja, kakor tudi veliko individualnih strank v Sloveniji in Avstriji. Klimacenter Tratnik je tudi distributer klimatizacije Samsung v Sloveniji. Z veseljem vam bodo svetovali.